Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studija. Tokrat bo tema pogovora kultura. V našem studiju namreč gostimo aktualnega ministra za kulturo, gospoda Toneta Peršaka. Lepo pozdravljeni. Dobar dan. Pa morda pričniva z namenom vašega današnjega obiska v Pomurju. Spregovorili ste o zunanji enoti pokrajinskega arhiva Maribor, ki bo v prihodnji delovala v nekdanjih prostorih Murine trgovine, če lahko tako rečeva. Ja, zdaj, tako kot ste že sami nakazali, je to, če govorim z vidika nas, kulture, neke vrste sreča, seveda v nesreči, ne, glede na usodo Mure, ampak na ta način se je pač pokazala priložnost, da ministrstvo relativno ugodno pravzaprav odkupi prostore nekdanje trgovine, kjer je bil, kot vemo, tudi en manjši del proizvodnje, prostore oziroma zgradbo, ki je zelo primerna pravzaprav za namen, ki ga z njo imamo. To je preselitev oziroma najprej prilagoditev, adaptacija za potrebe arhiva in potem preselitev te enote za celotno Pomurje v Mursko Soboto. Gre za pravzaprav že kar bogato arhivsko gradivo. Mogoče koga nekoliko čara ta podatek. Ne. Že trenutno je tega gradiva za 1700 tekočih metrov. Se pa gradivo še dopolnjuje. Nove, ko bi rekel, zbirke se urejajo med drugim tudi arhiv Mure nekdanje in to gradivo se bo v celoti preselilo v Mursko Soboto. Tu bo tudi čitalnica in kot so danes povedali, ne, je, se zgodovinarji iz tega okolja tega že veselijo. Moram povedati, da je tudi občina, mestna občina Murska Sobota pokazala velik posluh za to, tako da smo lahko uredili tudi vprašanje funkcionalnega zemljišča ob zgradbi, zagotovili parkirišča, se pravi prostor pred samo zgradbo, tako da trenutno se pripravlja projektna dokumentacija za potrebno adaptacijo. Moram pa reči takoj tudi to, ne, da je pravzaprav sreča, da so prostori oziroma da je zgradba ustrezno, da je bila dobro zgrajena, da je dobro ohranjena, tako da recimo neki posebni posegi, ki bi mogoče bili v kakšnem drugem primeru potrebni, kot je primer problem statike ali kaj takega, ne bojo potrebni, kar seveda zelo olajšuje položaj in tudi nadaljna potrebna dela. No, sicer pa vam lahko rečeva, da Murska Sobota vam ni tuja. Tukaj ste obiskovali srednjo šolo, pa tudi, če se ne motim, del življenja ste preživeli tu. Živeli ste tu, če se ne motim. Ja, jaz sem tu obiskoval srednjo ekonomsko šolo, sicer že kar nekaj časa od takrat. 4 leta sem živel v Murski Soboti in tudi, če kasneje sem se nekaj vračal, ker je tu živel nekaj časa tudi moj brat, in zaradi spleta okoliščin sem jaz pravzaprav nekaj časa imel stalno bivališče pri njem, ne. Tako da sem se tudi kasnejše kot študentče nekaj vračal v Mursko Soboto. In seveda je to obdobje, ne, na katerega imamo že po naravi stvari lepe spomine, ne, ker je pač to obdobje mladosti. No, če so že pri Murski Soboti, tukaj ima sedež kar nekaj institucij, ki so, bi lahko rekla, ključnega pomena za ohranjanje kulturne dediščine, pa tudi sicer za razvoj kulture, galerija, pokrajinski muzej, pokrajinska knjižnica in tako dalje. Slišali smo ob tokratnem obisku, da je želje, da se v prihodnje tudi oblikuje samostojni pokrajinski arhiv v Murski Soboti. Kakšnega pomena menite, da so te institucije za neke regije, pokrajine, ki so, lahko rečeva, ob robu? Ja, zdaj seveda, če zame v Prekmurje, v ožje, se pravi ožje pomenu besede, je seveda to pokrajina, ki je, ima zelo bogato zgodovino. Ne, zaradi politične zgodovine, ne nazadnje vojne, vojaške zgodovine. Tu je tudi, kot vemo, bilo zelo močno protestantsko gibanje, ki se je tudi
pravzaprav na edinem lokaciji v Sloveniji ohranilo. Ne. Razvila se je samostojna književnost v Prekmurju. Na ta način je pravzaprav prekmursko narečje pravzaprav dobilo značilnosti samostojnega knjižnega jezika. Tako da z tega vidika je to kot z vidika kulturne dediščine izredno bogata pokrajina. In danes je bila tudi povedana primerjava, ne, da recimo že zdaj količina zbranega gradiva arhivskega presega tudi za dvakrat recimo količine kakšnih drugih območij, ki so po velikosti sicer enakovredna, po ohranjenem gradivu pa ne. Vemo, da je to tudi zelo bogato arheološko območje, ne. In ko se je gradila cesta, hitra oziroma avtocesta, ne, je tu bilo izjemno veliko gradiva, tako da to predstavlja, če govorim z vidika kulturne dediščine, seveda neko izjemno bogatstvo, pa pravzaprav celo neke vrste problem, ne, ker je zdaj treba vso to gradivo obdelati in ga potem tudi primerno prezentirati, s čimer ima pravzaprav pokrajinski muzej nek dodatno težavo. Ne. Ampak, kot pravim, z vidika tistih, ki se s tem ukvarjamo, pravzaprav ne neprijetno težavo. Ne. Tako da je, poleg tega je Prekmurje seveda etnološko izjemno zanimivo, ne, območje, ravno zaradi tega stika različnih kultur, ki so se tu stikale in ena drugo oplajale. Ne. Tako da je jezikovno, ne, to je pravzaprav ne, nekak neizčrpen vir za zgodovinarje, antropologe, etnologe, etnografe. Ne. Tako da čaka, bi rekel, te stroke še veliko dela. Omenili ste prekmursko književnost. Tukaj se težko izogneva temi pogovorov, ki je aktualna te dni v Pomurju, in sicer založba Franc Franc, verjetno je dobro poznate, je po 20 letih prenehala z delovanjem. In zanimivo je, da so med drugim ob tem navedli, da javna agencija za knjigo 97% sredstev nameni založbam v Ljubljani. Tudi sami zaznavate tam problem, da se sredstva namenjena za kulturo morda neenakomerno porazporejajo po državi. Ja, seveda. Ne, zdaj, po eni strani je seveda neko dejstvo, ne, se to dejstvo ni značilno samo za Slovenijo, ne, da se vedno te programe ali pa dejavnosti stekajo v neka središča. V Sloveniji je tako središče gotovo Ljubljana, ne, zdaj, ko je postala tudi prestolnica samostojne države, je to še toliko bolj izrazito. Mi, tako na področju kulture, kot tudi na kakšnem drugem področju, se pravzaprav trudimo, ne, da bi nekako vendarle ohranili principe policentrizma, kot se je to včasih imenovalo, oziroma decentralizacije. Tisto, kar je na nek način ovira pri tem, je to, da Slovenija ni politično decentralizirana država. Ravno takšni pojavi pravzaprav kažejo, pa upozarjajo na to, da bi bilo zelo pomembno, če bi imeli recimo pokrajine, ki bi imele tudi do neke mere politično subjektiviteto in bi v določenih stvareh tudi na področju kulture same odločale, ker bi se na ta način oblikovali tudi centri. Mi zato poskušamo na nek način umetno. Recimo v Sloveniji imamo, kar je mogoče glede na velikost, celo malo neobičajno, ne, naprimer 3 nacionalna gledališča, prav s tem namenom, ne, da je eno v Mariboru, vemo, da je pač v Ljubljani, in da je eno v Novi Gorici. Ne. Glede na našo velikost, ne, in številčnost, je to pravzaprav veliko. Ne. Ampak namen je ravno ta. Ne. In zdaj, če govoriva, ne, o pokrajini, kot je Prekmurje, z vsemi temi značilnostmi, posebnostmi, ne, bi seveda bilo nujno, ne, da ohranja to kulturno identiteto in tudi neke vrste integriteto, posebnost. Ne. Tisto, kar je pa pri tem težava, ne,
ker je pač zdaj cela država ena enota, ne, in je javna agencija za knjigo pač ustanovljena za raven države, se ob dejstvu, ne, da so se v zadnjih letih sredstva za kulturo zelo zmanjšala. In to pomeni, da so se zmanjšala zlasti za programe. Ne. Ker vse plače, ki jih izplačuje kultura, so več ali manj ostale iste, ne, enake. Nekaj malega so se znižale, ampak vendarle ne toliko. Ne. In če pomislite, ne, da je proračun kulture, ki je bil leta 2009 recimo 204 milijone, danes je pa 147, ne. Kot pravim, plače, ki jih mi izplačamo kar nekaj, čez 10 tisoč, ne, so ostale približno enake, pomeni, da je danes 3/4 proračuna so samo plače. In to posledično pomeni tudi to, da je recimo javna agencija za knjigo nekoč subvencionirala mogoče 500 knjig, danes manj kot 300. Kot 300. In potem se zgodi, ne, zgodijo pač take stvari, in to ne govori pravzaprav o kvaliteti, ne, programa. Govori o neki selekciji, ki potem lahko povzroči tudi tako anomalijo, kot ste jo omenili, ne, da je pravzaprav tolikšen delež v Ljubljani, kajti zdaj, merilo, po katerem agencija deli, pa principu mora biti strokovnost, ne, mora biti kakovost. Seveda o tej kakovosti odločajo pa neki ljudje, ki so sicer strokovna komisija, ne, zraven zato, da ne bi o teh stvarih odločala politika. Ne. In potem se to zgodi. Pri tem je še dodatna težava, ne, da se založništvo v bistvu razume kot čista gospodarska dejavnost. In javna agencija subvencionira avtorje pravzaprav. Ne. Sredstva, ki jih javna agencija založbi pač da, so namenjena za avtorske honorarje. Zato, da avtori najkakovostnejših knjig kolikor toliko dostojne honorarje dobijo. Ne. In zdaj, ob vsem tem, ne, moram povedati, da je še nekaj primerov, ne, ki so kar nebo vpijoči, ne, ki so ravno tako izpadli, vem, recimo Mohorjeva založba iz Celovca, založba Apokalipsa, ki je pač iz Ljubljane, in še kdo, ne, tudi celjska založba. Ne. Ampak zdaj, problem je pravzaprav po eni strani, kot pravim, v znesku, s katerim javna agencija sploh razpolaga, ki je danes 40% nižji, kot je bil pred, ne vem, 4-5 leti. Ne. In po drugi strani je pač ta pomanjkanje te decentraliziranosti, ki bi omogočila to, da vendarle tukaj regija sama o določenih stvarih odloča. Ne. Je ta decentralizacija na področju kulture tudi morda del prenove kulturnega modela, ki ste ga omenili ob vašem imenovanju? Ta kulturni model je na vse zadnje tudi naveden v koalicijskem sporazumu. Ja, je. Prav to, ne, kako se pravi razmislek in potem seveda tudi takšne zakonske spremembe, ki bodo zagotavljale, da bo kultura, pa če tudi mogoče do neke mere pozitivno diskriminirana, če lahko tako rečem, da bo ta princip decentralizacije uveljavljen. Ob tem ste tudi ob vašem imenovanju izpostavili strategije za posamezna področja kulture. Lahko verjetno rečeva, da je strategija na področju medijev nekako tista, ki je v tistih zadnjih fazah priprave. Kakšne so pravzaprav značilnosti te strategije, ki bi lahko potem na področju medijev izboljšala stanje? Ja, lejte, zdaj, ta osnutek strategije, osnutek, ne, je seveda naletel na dokaj burne odzive. Po eni strani je pozitivno sprejeto samo dejstvo, da pravzaprav 25 let po osamosvojitve se prvič ukvarjamo s strategijo. Po drugi strani pa seveda ti odzivi govorijo o tem, da je medijska krajina, kot rečemo, zelo stratificirana, ne, v Sloveniji. Seveda ne samo v Sloveniji. Ne. Na eni strani imamo javni interes. Ta javni interes seveda pomeni to, da mora država na nek način zagotoviti, da bodo ljudje,
imeli možnost, zagotovljeno možnost, da so čim bolj celovito in čim bolj objektivno informirane. Na drugi strani je, ker odmisel, ker tisto, kar država na nek način lahko obvlada, pa ni dobro, da obvladuje to politično, ampak z vidika tega javnega interesa je seveda javna RTV. Vsi ostali mediji so danes v zasebni lasti, več ali manj. Ne. In tu trčimo ob interese zasebnih lastnikov, seveda. Ne. Zdaj, status, ki ga imate tudi vi, ne, to je status medijev posebnega pomena, to do neke mere olajšuje, ker pač vi sprejmete to neko obveznost, ravno kar zadeva to objektivno in celovito informiranje in država vam to do neke mere, ne, vendarle pokrije, če bi tako rekel, ali pa vse sofinansirane. Tam, kjer je pa seveda čisti zasebni medij, v čisti zasebni lasti, brez te podpore, pa seveda rečejo, ja, to je svobodna gospodarska pobuda, mi bomo delali tisto, kar nam največ prinese. Ne. Mi pa seveda nobena država, ali pa vse ne taka, ki resno razmišlja o tem, pa na to ne more v celoti pristati, zato ker je področje medijev vendarle področje z neko posebno družbeno odgovornostjo. Ne. Vi oblikujete javno mnenje, medije, ne, vi pravzaprav, bom tako rekel, širite obzorja ali pa ne, ne. Lahko jih pa mediji tudi ožajo, ne, ožijo obzorja ljudem. Ne. In zaradi tega je ta medijski svet vendarle, ne, do neke mere mora biti reguliran. Ne. Prav z vidika, bom zdaj tako rekel, tudi človekovih pravic. Ne. Pričemer je še poseben, ne, problem, da je seveda danes se pojavljajo mediji, ki so zelo težko, ne bom rekel vladljivi, ker to bi bilo narobe, ampak težko jih je pravzaprav spremljati in do te mere regulirati, da bi to funkcijo in to družbeno odgovornost lahko na ustrezen način vzpostavili. Ne. In zred tega prihaja do kratkih stikov in zred tega prihaja seveda tudi do zelo različnih nasprotujočih si interesov. Tudi v zvezi s to medijsko strategijo, ker seveda eni vidijo v tem predvsem omejevanje, ne, drugi vidijo v tem vendarle neko vzpostavljanje, recimo temu nekega, ne bom rekel, težko je reči reda, ne, ker to diši malo tako po neke represiji, ampak ne gre za to, vendarle nekih pravil, neke odgovornosti, ne, nekih kodeksov, če hočete, ne, ravnanja. In zaradi tega je to zelo delikatno področje. Ni čudno, ne, da je ta osnutek, v katerem gotovo še ni vse v redu, ne, kar se tudi mi strinjamo in smo že vnaprej povedali, da bomo določene stvari spremenili, da je to pričakano z kakšne strani tudi precej na nož. Ne. Ampak ta strategija, v kakršnikoli obliki bo na koncu potem sprejeta, se bo verjetno prelila na nek način v zakon. Tako ja, medijski kot RTV zakon. Je že znana morda kakšna časovnica, kakšni cilji, dokdaj naj bi te zakonodajne spremembe bile sprejete? Naša ambicija je, da strategija, da bi bila sprejeta jeseni, ne, tam oktobra, najkasneje novembra, in da bi potem takoj sledila oba predloga zakonov. Ne. Bo pa seveda treba dotakniti se še kakšnega zakona, tudi zakona mogoče o audiovizualnih storitvah, kako se že imenuje, potem dejavnosti. Potem tu je zakon, ki ureja nadzor, ne, zakon o agenciji AKOS, ne, in tako naprej. Če smo že pri zakonodajnih spremembah, prav tako ob vašem imenovanju je bilo govora o tako imenovanem zakonu o kulturnem evru. Že samo ime je precej zanimivo, pa na vse zadnjega verjetno zelo malo gledalcev posem pozna ta predlog zakona oziroma idejo. No, to je pravzaprav zakon, ki je že v preteklosti bil za določeno obdobje. Takrat se je imenoval zakon o kulturnem tolarju. Gre preprosto za zakon, ki zakonsko uredi financiranje in določi sredstva
za predvsem nujne investicije na področju kulture. Da nekako identificira te potrebne investicije in tudi naj bi zagotovil sredstva. Nikoli se ni, do zdaj sta bila dva in obeden se seveda ni niti približno v celoti uresničil, ampak vendarle, ne, ta zakon predstavlja neko zagotovilo, da tisti, ki bodo pripravili ustrezne projekte, lahko računajo na to, da bi ti projekti bili financirani ali so financirani v primeri, da gre za občinske objekte. Gre predvsem za tri področja, ne, ki naj bi jih ta zakon pokrival. To so pač obnove in ustrezno investicijsko vzdrževanje objektov kulturne dediščine. Potem kulturna infrastruktura nacionalnega pomena, kot so pač nacionalna gledališča, opere, muzeje in tako naprej. In pa seveda tudi občinske investicije, kot so od kulturnih domov po manjših občinah do seveda takšnih investicij, kot je tale danes, ne, ki sicer ni občinska, je državna, ampak je lokalnega pomena. Ne. Ker se nama naš čas, ki je odmerjen za najin pogovor, nekako že izteka, pa morda po koncu vprašanje, kakšne bodo pravzaprav vaše prioritete in pa prioritete ministrstva še do konca tega koledarskega leta? Precej dela vas verjetno čaka, tako kot vse ministre, pa vendarle. No, jaz pravim, ne, da je, da sem jaz minister, ki je nastopil svoj mandat z zelo nekako jasno nalogo, ki je sicer zelo obsežna, tudi težka, tudi zaradi tega, ker je to področje, kjer je zelo veliko interesov. Že ne nazadnje si tu konkurirajo področja, ne, znotraj kulture za, recimo, za sredstva in gre in zelo hude debate so in bodo vedno o tem, katero področje si zasluži več denarja. Ne. Danes se recimo pogovarjamo o filmu, filmari zelo radi rečejo, poglejte, mi smo živa kultura. Ne. Zakaj dajemo toliko denarja za dediščino, ne? Mi pa nimamo denarja nujnega za, ne vem, za nove filme, ne? In podobno. Ne? Tudi področje knjige, kot sem prej razlagal, je precej prizadeto. Ne? No, se pravi, moja naloga je prenova kulturnega modela oziroma sistema kulture, to, kar sva nekako opisala. Druga naloga je zagotoviti to, da se bo finančni položaj kulture do neke mere, kar zadeva državni proračun, popravil, ne, v teh letih. In v zvezi s tem je še ena pomembna naloga, da urediti sistem tako, da bo omogočal tudi druge vire. Mi smo ena tistih držav, ki pravzaprav v zelo majhni meri omogoča in zna aktivirati druge vire za kulturo. Ne. Mi praktično ne poznamo sistema fundacij, sponzorstvo je skoraj da izumrlo, ne. Nimamo ali pa zelo, zelo malo razvitega kulture, donacij recimo in tako naprej. Ne. In medtem ko v mnogih drugih državah pravzaprav marsikaj, kar je pri nas a priori pričakovano, da bo financiral državni proračun, pravzaprav financirajo razni skladi, fondacije, ki so nastali na privatne pobude. Ne. V Franciji, kot primer povem, ne, se kulturna dediščina, obnavljanje in vzdrževanje financira iz tako imenovanega nacionalnega sklada, v katerega pravzaprav ljudje, ki imajo odnos do kulturne dediščine, so skozi že pravzaprav stoletja vlagali ali lahko nekateri svoje dediščine in tako naprej. In je to danes sklad, ki to dejavnost praktično v celoti omogoča. Ne. In to ni, ali pa je v veliko manjši meri kot pri nas breme države. Ne. No, upajmo, da vam bo uspelo pri teh zastavljenih ciljih in tudi pri tem, da bo čim večjem delu kulturo financiral tudi zasebni sektor, če tako rečeva. Hvala. Najlepša hvala za obisk v našem studiju. Hvala vam. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za pozornost. Nasvidenje.